gospod reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. S 1. januarjem je stopila v veljavo tudi nova odločba o trošarinah za kmetovalce oziroma za gorivo, ki ga potrebujo kmetovalci za opravljanje svojega dela, da več seveda ni potrebno dajati vloge za povračilo stroškov, a no, ta kmetij, tako imenovani kmetijski dizel, pa se da točiti na izbranih črpalkah. Zdaj sem ta trenutek na Bohovi in tu vidim ravno en kmetovalec tanka dizel, pa bom kar pristopil. Dobar dan, reporter Milan, zdravo, la malo zmotim. Servus. Zdravo, a ste malo prehlajeni. A fuzbala smo včeraj, pardon. A Maribor. Šampion. Tako. Lepo smo jih, ne? Dobro, dobro, dobro. Tam nic zdaj zaradi naših riba. A ne? Ja, so nik me dvigno, pa kaj si tu? A to pa razumljivo, ja, res je. Ampak če zdaj, jaz sem prišel pogledat tankate, dizel tu. Ja, na luft ne, gre nekaj, te moram na... Je samo to ni kmetijski dizel, kaj vi tankate. Kaj vidite vi, vozilo? Ja, vidim, da Štajer piše gore. Kaj miže, koliko stane to? Ne malo denarja. Ne malo denarja. Ne malo krat pet bi, lako rekli. Ta pa jaz naj to, ko ne vem, kaj je, nepreskušeno, not vlivam. A vas je pravzaprav strah, da bo se zgodilo tako kot hrvaškim kmetom, da bodo dobili slabše kvalitete, gorivo? Ja, zdaj pa mi te tipo, vej, komu nas jaz žalim, če mi to vse skup za ribo. Ja, dobro, hvala lepa, vse dobro vas želim. Aha, vidim pa tu en gospod pa je z osebnim avtom prišel tanka tako imenovani kmetijski dizel. Dobar dan, reporter Milan. Ja, servus. Niste se prav postavili? Kako to misliš? Ja, to je kmetijski dizel, kar tankate. Ja, vem, ja, se pa imam jaz pribajti, 320 kvadratov imam parcelo. Ja, pa to že vas ne naredi jaz, za kmeta. Z golfom jaz marsikaj pripeljem, to kot travo, kosilnico, pa to ne, to je v bistvu drugi avto, to je kmetijski dizel. A da je? Ja. Pa je, da je slabša kvaliteta, se bojijo kmetovalci. Mene avto laufa v nulo. Ker gospod tanka traktor tam na normalnem, pa bi moral tu, pa ga je strah. Halo, pa pridi sem, no, v nulo, dizel, ja se vozim že od 1. januara, kaj je s tabo, kaj tam davaš, pa draže plačuješ. Ja, tebi laufa, ja verjam, jaz imam novi traktor. Tvoj celi avto je toliko vreden, ko moja kola, sprednja, ta manjša. Zdaj veš, kaj se je na Hrvaškem zgodilo? Pusti Hrvate, če so to kaj ostalo od Agnija v pašnicilo vse zravno davali. Te pa vem, prve roke. Vredi je dizel, to hočem reči. To jaz nem, Danko. Je dobro, kak želite, bote pač draže plačali. Edino je pa res, da mi enkrat spetka na soboto ni šel vgasniti avto. Da mi je celo noč klepo. Da smo mogli pol skoco pokriti, da so to zdaj lahko spali. Ampak drač pa vredi dizel. Ja, dobro, hvala lepa za vse informacije. To nas sliš, ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.